Dobar večer. Kljub pandemiji novega koronavirusa se je včeraj uspešno sklenil 15. Blejski strateški forum, na katerega so organizatorji uspeli privabiti največ visokih državnikov doslej. Prisotnih je bilo namreč več kot 200 gostov, 8 voditeljev držav, 6 zunanjih ministrov, visoki zunanje politični predstavniki Evropske unije in direktorica Mednarodnega monetarnega sklada. Kljub temu v slovenski politiki niso bili vsi zadovoljni z dejstvom, da se Slovenija vse bolj tesno povezuje z državami v regiji, zlasti članicami Višegrajske skupine in Srbijo. O tem je danes beseda tekla tudi na nujni seji odbora za zadeve Evropske unije, katere sklic je zahtevala stranka SD. Glavni očitki opozicije so bili, da je premier Janez Janša na zasedanju podprl blokado pogojevanja črpanja sredstev z vladavino prava. Zunani minister dr. Anže Logar je očitke zavrnil. Odbor državnega zbora pa je na koncu podprl stališča vlade v pogajanjih o svežnju za obnovo Evrope. Vabilu slovenskega predsednika vlade Janeza Janše na 15. Blejski strateški forum se je odzvalo kar 7 predsednikov vlad iz regije. Zasedba, katere na Gorenjskem v zadnjih letih niso bili vajeni. Prišli so poljski, češki, madžarski, hrvaški, srbski in bolgarski premier. Italijanski kolega Giuseppe Conte se je iz Rima oglasil prek videokonference. Glavna nit pogovora je tekla okrog skupnega boja proti izzivom pandemije koronavirusa. Pri vseh voditeljih je bilo čutiti željo, da bi morala biti Unija v prihodnje pri premagovanju kriz bolj enotna. Do zdaj so se morale države zanesti predvsem vsaka sama nase. There would have been a massive wave of bankruptcies, and by now we would have been in massive turning into structural unemployment. Hasn't happened. Ideje o močnejšem gospodarskem in političnem povezovanju v srednji Evropi sicer niso nič novega, meni premier Janez Janša. The time when Europe is trying to find new balances, new balance of powers, we all know we need it very much, and I see especially Central Europe as a key player in this game. Njegov madžarski kolega Viktor Orban celo meni, da je Evropska unija kot celota že dolgo nazaj izgubila kompas na geopolitičnem zemljevidu. Haven't identified our new position in the global economy. Now it's difficult psychologically for the Europeans to understand that we are not anymore game changers. The game changers are China and United States. Because the science center of the modern economy is related very much to the armies. And because we don't have European army, they don't have scientific center to be in the forefront of technological advancement. So that's the reason why Europe has to understand that we are not in the first class, no game changer, we have another position and we have to clarify clearly what is it and what are the consequences. Na forumu ni šlo niti brez iskric. BBC-o moderator je zlasti poljskega in madžarskega voditelja izval, da se svojo konzervativno politiko odmikata od evropskih načel in vrednot, ki jih zagovarja Evropska unija. So we would like to have not just one single concept which must be accepted by everybody, because we don't have a liberal concept to that. We have Christian democratic concept to all these issues, but it's not about the practical political life of every day, it's more about the philosophy of political thinking. Freedom of speech, freedom of media. In Poland, by the way, 80% of media is in the hands of the opposition, so I don't know how more free the media could be. The third, freedom of manifestations and demonstrations. I see some happenings in Western Europe where there is police beating people brutally, and this is all democracy and all is fine. And when there are peaceful democracy demonstrations in Prague or in Warsaw or in Budapest, things are wrong in the eyes of the others. So, sir, please be more just and objective and based on facts. Pustimo torej srednjeevropskemu vlaku in motorju, da rasteta in cvetita. Saj je to lahko naslednji vlak za rast celotne Evropske unije, so se še strinjali voditelji. No ja, in v studiju zdaj pozdravljamo dr. Anžeta Logarja, zunanjega ministra. Dobar večer. Dobar večer. Zdaj voditeljica socialnih demokratov Tanja Fajon je bila včeraj prisotna na
tem blejskem strateškem forumu, skrbijo prisotnost nekaterih voditeljev srednje vzhodne Evrope. Kdo je bil lani, da ni kritizirala njegove sestave? Zdaj, tokratni blejski strateški forum je bil po deležbi najviše obiskan v celotni 15-letni zgodovini. Če me sprašujete, kdo od predsednikov vlad je sodeloval na prejšnjem blejskem strateškem forumu pod vodstvom vlade Marjana Šarca, so imeli enega predsednika vlade, Marjana Šarca. Ja, gospod Logar, ne, zdaj vendarle pravijo, tukaj so bili prisotni predvsem predsedniki držav članic Višegrajske skupine, bil je seveda hrvaški premijer, srbski, italijanski kolega se oglasil prek video povezave. Nekateri so očitali dejstvo, da ni uspelo vam, pa tudi predsedniku vlade, privabiti recimo nekaterih voditeljev držav, ki spadajo bolj v zahodno Evropo, če zdaj govorijo recimo o bolj pomembnih državah, Franciji, Nemčiji, morda Švici, oziroma Švica ni evropske, ni pa vendarle vsem tem državam zahodne Evrope. Vemo, Slovenija si je ob osamosvojitvi želela biti neke vrste Švica, želela je na zahod. To so bili ti glavni očitki, jih sprejemate. Zdaj, meni je neverjetno, kako od nekega dogodka, ki je požel vse splošne pohvale, tudi v mednarodni javnosti, vprašajte visokega predstavnika za skupno zunanjo in varnostno politiko, gospoda Borela, ki je izrecno pohvalil tokratno zasedanje blejskega strateškega foruma, kako nekateri v bistvu poskušajo politizirati še celo neko velik diplomatski uspeh. Namreč v času COVID-19, torej pandemije, je Sloveniji uspelo organizirati v živo, torej z osebno udeležbo, tak vrhunski dogodek, medtem ko so bili vsi podobni dogodki v bližini ali pa tudi ne toliko bližini odpovedani. Skratka, gre za vzorčen primer uspešnega dela ob spoštovanju načel zagotavljanja zdravstvene varnosti in mislim, da smo lahko na to ponosni. Zakaj so bili takšni gosti, je pa zelo enostaven odgovor in tudi ovrže vse kritike. Glede na to, da kot veste, se v tem delu Evrope oblikuje ta inicijativa Treh morij, in sicer 12 evropskih držav skupaj z Združenimi državami Amerike oblikujejo neko investicijsko inicijativo, kjer bi z državnim in seveda tudi zasebnim kapitalom močno investirali v izgradnjo infrastrukture na energetskem in tudi digitalnem področju. Slovenija globoko razmišlja, da se tudi aktivno priključi tej inicijativi in na nek način je bil temu nas posvečen tudi ta Bled strateški forum. Zato predstavnikov drugih zahodnoevropskih držav niti nismo vabili, ampak smo vabili države, ki so na tej akciji sever-jug in potem povezava do Italije in tu lahko rečem, da smo uspeli zagotoviti visoko udeležbo. In ravno ta udeležba nas prepričuje to v tem, da je bila usmeritev prava in tudi, da so tudi voditelji teh držav prepoznali pomen blejskega strateškega foruma. Ja, ampak opozicija je tudi danes na tem odboru govorila zlasti o odmiku od jedrnih držav. Zdaj, včeraj smo se mi pogovarjali tudi z zunanjim ministrom Republike Poljske, tako da predlagam, da si pogledamo kratek odlomek, kaj nam je on povedal o tako imenovanih jedrnih državah Evrope. You can approach this issue on a all European level, but you can also discuss it in more regional terms. as far as this is, how did you call it? The core member states. Well, I have to disagree once more. You see, I'm absolutely sure that Poland considers itself as a core member state within the European Union, and I'm absolutely sure that your country thinks exactly the same. Dr. Logar, je Slovenija jedrna država Evropske unije? Seveda. Sploh sprašujem se, kdo se počuti tako suverenega in nad vsemi, da imenuje posamezne države članice jedrne, neke druge pa kako? Periferne. Slovenija se je leta 2004 priključila tedaj 15 članski uniji, torej postala je del 25 članske Evropske unije, ki temelji na enakosti in enakopravnosti. In v tem pogledu nekoga ocenjevati za jedrno, drugega pa za periferno državo je z vidika zunanje politike zelo tvegan poskus. Je pa res, da smo predvsem strani
socialnih demokratov v zadnjem času zapazimo kar nekaj teh tveganih poskusov, da želijo na vsak način pritegniti pozornost, odkar so v opoziciji. No, čeprav ste vi organizirali ta strateški forum, se nekaterim neprijetnim vprašanjem nismo mogli izogniti. Ste bili zadovoljni s smerjo, v katero je tekla debata. Videli smo BBC-vega moderatora nekaj provokacij, ne, na račun predsednika vlade Poljske, Madžarske, češ ti dve državi ne spoštujete vladavine prava. No, odzivi so bili, da tako zanimive razprave na Blejskem strateškem forumu še ni bilo. Seveda, če primerjamo tudi sestavo predsednikov vlad te izdaje Blejskega strateškega foruma in prejšnjih, smo lahko tudi to upravičeno pričakovali. V vsakem primeru pa so voditelji pokazali, da so kos tovrstnim besednim izzivom, in če so to kos tovrstnim besednim izzivom, verjamem, da so tudi tovrst kos realnim izzivom, s katerimi se srečujejo ob svojem vsakdanjem delu. Ravno v Sloveniji smo lahko priča temu, kako v bistvu podprto z na nek način medijsko mašinerijo posamezne lažnive novice, tudi to, da se Slovenija odmika od jedrnih držav, dobivajo zalet in da se mora v bistvu potem posameznik opravičevati, če dela nekaj, ker je v bistvu v interesu državljank in državljanov Republike Slovenije. Ja, slišala pa sva že večkrat, da je Evropska unija tudi grozila oziroma pogojevala dodeljevanje kohezijskih sredstev na račun vladavine prava. Poglejva si, kaj je na to temo včeraj povedal za našo televizijo madžarski minister za zunanje zadeve. According to the study of the European Commission, 70% of all EU funds which are dedicated to the Central European countries return to the western part of Europe through their companies. So any kind of political precondition here would be totally unacceptable. Not to speak about it, all this criticism, which is politically funded. I mean, if there was a socialist government in Hungary, if there was a socialist government in Poland, if there was a socialist government here in Slovenia, you can be sure we wouldn't be under attack. Če je torej Slovenija zdaj na nekem novem višegradskem vlaku, v kakšni smeri pelje? Zakaj se Bruselj torej tako boji teh nekih povezovan v srednji vzhodni Evropi? Zakaj mislite, da je na višegrajskem vlaku? Slovenija vodi svojo avtonomno zunanjo politiko. Avtonomno politiko vodi v smeri, da zagotovi maksimalne pogoje za razvoj države in v tem pogledu se obrača proti najbolj agilnim ekonomijam. Preglejte investicije v infrastrukturo, preglejte investicije v pomoč podjetjem za spopadanje s to krizo, pa boste ugotovili, da se to dogaja ravno tam, kjer Slovenija zdaj aktivno sodeluje v medsebojnem dialogu. In to bo počela tudi naprej. Torej, vas situacija na Madžarskem in Poljskem nikakor ne skrbi. Vi ste verjetno govorili z zunanjimi ministri, zakaj se torej pravzaprav gre, da so tudi v Sloveniji tarča takšnih napadov. Zakaj, recimo, se ni problematiziralo, ko je prejšnja vlada Marjana Šarca imela svoje predstavnike na obisku v Moskvi in tako naprej? Ne samo v Moskvi, gospod Šarec, njegov zadnji obisk je bil na Madžarskem. Skratka, socialni demokrati, ki so danes zahtevali izredno sejo zaradi tako imenovanega pomika zunanje politike, so molčali še decembra leta 2019, torej pred 6 meseci, ko se je gospod Šarec v Budimpešti objemal z gospodom Orbanom. Skratka, to, kar je kolega minister Sjarto lepo izpostavil, je, da je v zunanji politiki dan danes vse preveč gledanja odnosov skozi prizmo politike posamezne države. Skratka, dokler so na oblasti naši, je vse v redu, potem, če pa slučajno pride do zamenjave oblasti, bomo pa z vsemi topovi streljali proti zunanji politiki. Slovenija nadaljuje zunanjo politiko, kot je bila ubesedena v strategijo zunanje politike, ki je bila sprejeta pod Cerarjevo vlado. Kot sem že večkrat rekel, razlika med današnjo diplomacijo pa diplomacijo izpred pol leta pa je ta, da mi to dejansko udejanjamo, kar tam piše. Prejšnji so se pa ozirali bolj proti vzhodu, ampak res proti vzhodu. Pa vendarle, kje morda vidite te prednosti nekega močnejšega regijskega povezovanja v srednje vzhodni Evropi? No, na mojo inicijativo je bila ustanovljena neka neformalna skupina centralnih pet, Central Five. To je Avstrija, potem Češka, Slovaška, Madžarska in Slovenija. Tokrat bo 15. septembra potekalo že tretje srečanje te skupine v Sloveniji.
In pretekla srečanja so pokazala, da imamo veliko skupnih vprašanj in veliko skupnih rešitev, ki jih lahko najdemo ob dialogu. In ravno to medsebojno komuniciranje nam omogoča, da skupaj nastopamo potem tudi recimo na večji platformi, na Svetu Evropske unije oziroma na odborih zunanje politike, kar dejansko daje dodatno težo tem povezavam. Kajti, če kar naenkrat 5, 7, 10 držav začne govoriti z enim glasom, je to že upoštevanje vreden partner oziroma sogovornik na ravni Evropske unije, s tem pa tudi vse države, ki so povezane v teh regionalnih povezavah. No, pa da ne bova samo o državah Višegradske skupine, v četrtek prihaja v Slovenijo, če se ne motim, tudi francoski zunanji minister, o čem bosta govorila? Torej, Francija je zelo pomembna država, predseduje Svetu Evropske unije za Slovenijo, kar pomeni, da bomo na nek način štafeto predsedovanja skupnosti predali v francoske roke. S tem namenom smo ga povabili na posvet slovenske diplomacije. Namreč se zdaj v četrtek in petek poteka posvet vseh diplomatov slovenskih, ki so po tujih prestolnicah. In na ta način bomo v bistvu upravili to izmenjavo obeh predsedujočih držav, da bo kar najučinkoviteje vse tematike uspelo slovensko predsedstvo pripeljati do faze, ko jih bo potem prevzela naprej Francija. Zato se tega obiska že zelo veselim. Ja, kot že rečeno, izvedba tega foruma je bila zelo uspešna ob dejstvu, da počasi prihaja na vrsti tudi predsedovanje Evropski uniji in bo takšnih dogodkov na najvišji ravni še kar nekaj. Lahko reče, Slovenija je pripravljena na predsedovanje. Slovenija bo pripravljena na predsedovanje. Trenutno poteka aktivna priprava vseh podskupin, tudi širše in ožje delovne skupine. Kar nekaj vprašanje treba še razrešiti, ker je predhodna vlada v bistvu zaspala na tem področju, ampak verjamem, da bomo pravočasno uspešno pripraviti tudi naše drugo predsedovanje v identičnem triju kot pred 12 leti. Dr. Anže Logar, najlepša hvala za vaše pojasnilo. Hvala tudi vam za povabilo. Tako, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, zdaj so na vrsti oglasi. Ostanite z nami. Začelo se je novo šolsko leto za 191 tisoč učencev in dobrih 73 tisoč dijakov. Zaznamujejo ga zaščitne maske, varnostna razdalja in drugi protikoronski ukrepi. Ukrepi niso preveč kompleksni, otroci pa so zelo učljivi, je prepričana stroka. Učenci in dijaki se v izobraževalne ustanove vračajo po modelu B, torej vsi in 1. Septembra, ob upoštevanju navodil Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Inštitut bo torej potek pouka pomembno sooblikoval. Glede na trenutne zdravstvene oziroma epidemiološke razmere je pripravil priporočila za šole in jih bo tedensko prilagajal. Marjanca Šajhar. Na prvi šolski dan so ministri Janševe vlade obiskali nekatere slovenske šole in pozdravili učence in učitelje. Minister za notranje zadeve Aleš Hojs je nagovoril prvošolce in njihove starše v Škofji Loki. Ob tem je izpostavil izjemen pomen starševstva. Tisti, ki smo to fazo otrok že dali skozi, vemo, da smo potem še kar dolgokrat z njimi. Torej, ob naloga, ob težavah, ob problemih, pa vendarle je to, kar naredimo iz naših otrok, tisto, kar v življenju ostane. Vse drugo se pozabi, ostanejo zanamci, ostanejo državljani, primerno vzgojeni, šolani, tisti, ki bodo ta narod in to državo vodili čez leta. Minister za javno upravo Boštjan Koritnik pa je učencem v osnovni šoli Koseze dejal, da se v vsakem skrivajo talenti in naj se ne obremenjujejo s problemi. Zavedite se, vsak od vas ima talente, tudi jaz sem bil zelo pozabljiv, pa rekel bolj štorast, pa tako, ampak se vse rešil. Ne? Izpostavil je pomen telovadbe in znanja. Telovadba je pomembna, šport, pa branje in učenje. Kot ključno pa je po njegovem mnenju zavedanje, da šola ni le dolžnost, ampak tudi pravica. In da pač jemljete to kot priložnost, da se čim več naučite. Ker v življenju se da vse rešiti, če problemov ne jemljete kot probleme, ampak kot izzive. To je po moje ključno.
Oba ministra se zavedata, da bo letošnje šolsko leto drugačno kot sicer. Zelo apeliram na vas, da pazite, umivajte si roke, higiena je izjemno pomembna, ker je zelo pomembno tudi to, da se lahko družite, da hodite v šolo in jaz mislim, da nam bo vsem skupaj to uspelo. Najbrž si nihče ni predstavljal, da bomo šolske dni začenjali z maskami na primerni razdalji, z veliko priporočili Nacionalnega inštituta za varovanje zdravja in z kar precejšnjimi omejitvami. Minister Hojs je spomnil, da je začetek tega šolskega leta drugačen tudi zato, ker na šolah ni policistov. Slovenska policija je ponavadi ta prvi šolski dan prisostvovala in v nekaj besedah seveda otrokom in staršem povedala oziroma jih opozorila na to pomembno zadevo, ki ste omenili, torej varen prihod in odhod iz šole. Slovenska policija bo to storila v naslednjih dneh, takrat, ko bo prisotnost staršev ne več tako veliki meri, torej, ko bo manj staršev, ko bo razdalja primerna, torej, ko bo lahko to upraviti zunaj. Njegovo sporočilo prvošolcem je tako povezano s prometno varnostjo na poti v šolo. Da varno pridete v šolo in da se varno iz šole vrnete. Zato poslušajte to, kar vam bodo v naslednjih dneh povedali učiteljice, to, kar vam bodo povedali policisti in pa predvsem to, kar vam že nekaj let sem prepričan govorijo vaši starši. Staršem pa polaga na srce, naj bodo svojim otrokom dober zgled. Vkolikor starši prečkajo cesto tam, kjer ni prehoda za pešce ali pa hodijo čez semafori v rdeči luči, to te otroci na nek način kot gobe srkajo, kar ni dobro. Torej, moje sporočilo je bilo to, da se je potrebno v prometu obnašati odgovorno pravzaprav od samega začetka do pozne starosti. Medtem, ko je minister Koritnik staršem in učiteljem sporočil, ker imate pametne telefone oziroma če jih imate, da si naložite aplikacijo Ostani zdrav, s tem bomo pa še lažje dosegli zastavljene cilje. Učencem sporoča. Učite se, ne se bati izzivov, vsak izziv je priložnost za rešitev. Učenci so se veseli in radovedni vrnili v šolo. Na vprašanje, ali so raje v šoli ali bi raje imeli počitnice, pa so skoraj soglasno izjavili. Počitam se! Do naslednjih počitnic bodo morali še 38-krat v šolo. Ja, tako, kako pa je v praksi potekal prvi šolski dan, pa nam bo povedal predsednik Združenja ravnateljev in ravnateljic Gregor Pečan. Vi pravite, ta pravila, ki so jih pripravili na ministrstvu, lahko napiše samo nekdo, ki je že pozabil, kako poteka šolski dan. Ja, dober večer. Torej, pravila so oziroma priporočila, bodiva eksaktna, so v nekaterih ozirih res napisana precej togo. In šele zdaj čisto, res v čisto zadnjem trenutku smo doživeli nekaj konkretizacije pri teh priporočilih in zdaj se nekako nadejamo, da bomo malce lažje živeli, ker priporočila, ki jih je napisal NIJZ, so v resnici bila stališča zdravstvene stroke zagotovo dobra, ampak stališča pedagoške stroke so bila pa v določenih ozirih zelo, zelo težko izvedljiva in večja, ko je šola, težje je to, kajti meter in pol razdalje in to je ena od osrednjih stvari, ki sem jo mislil pri tem, ko sem dejal, da so malce že pozabili, kakšna je situacija v slovenskih šolah, glede na standardno velike učilnice, glede na oddelke, ki so veliki v skladu z normativi in standardi 28 celo do 30 učencev, je seveda meter in pol konstantne razdalje med njimi nemogoče. Prav tako je podobno na hodnikih in v jedilnicah in pri prihodu v šolo, kjer bi dejansko, če bi se togo držali teh priporočil, upoštevajoč meter in pol razdalje, upoštevajoč, da se pri garderobnih omaricah in tako naprej ne smejo mešati, ne smejo združevati in da morajo še vedno vzdrževati razdaljo, bi dejansko recimo za matično šolo moje šole, kjer je v eni stavbi 620 otrok, pomenilo, da bi verjetno tam 2-3 ure porabili, da bi otroke spustili v šolo
in da bi sploh začeli pouk. Torej, to je bilo tisto, na kar sem jaz ves čas in kar smo ravnatelji, ki smo sodelovali pri pripravi, ves čas opozarjali. In če bi se slučajno zgodilo, ne, da bi se tudi pedagoška stroka strani ministrstva togo ukopala na svojih strokovnih izhodiščih, bi prišlo do pad pozicije in dejansko šole ne bi mogle štartati. Tako da jaz sem zelo zadovoljen, da so z ministrstva za šolstvo potem v zadnjem, čisto zadnjem obdobju z določenimi razlagami uspeli omiliti te ukrepe, ta priporočila, da lahko zdaj vendarle nekako peljemo šolo. Drugo je pa seveda tudi knjižica, brošura, ki je bila izdana tik pred začetkom šolskega leta. Pri njej sem seveda sodeloval tudi sam, poudarjam in vsi v imenu vseh ostalih ravnateljev, ki so bili zraven, da smo sodelovali pri šolskem, torej pri pedagoškem delu. Nikakor pa nimamo nič opraviti z zdravstvenim delom priporočil, ki so pa tista, ki so pravzaprav za nas bistveno, bistveno težja. In zdaj, kakorkoli že bo kdo ocenjeval in gledal na to izjavo, ki naj bi jo ministrica pač dala, da so starši tisti, ki so pristojni za odločitev, ali bodo otroci nosili maske ali ne. To je vsaj zelo, zelo konkretna izjava, ki, vsaj jaz to tako gledam, nam olajšuje življenje. Zato, ker zdaj se lahko na nekaj opiramo. Ampak gospod Pečan, ne, nekateri starši so se pritoževali, češ vse skupaj je neka svetovna zarota, verjetno gre tudi odločitev staršev v tej smeri, kako so morda politično opredeljeni. Je bilo veliko pritožb na to priporočilo. Nekateri so razumeli vse skupaj celo kot zahtevo, naj otroci nosijo maske tudi na hodnikih. Veste, težava je pri kadar za neka priporočila, jim reciva tako, ni neke uradne razlage, ni nekega uradnega pojasnila. Ravnatelji smo že leto, začetku leta naročili pravno mnenje pri ugledni pravni pisarni, kaj pomenijo priporočila za preprečevanje legionele v zavodih. In nam je bilo pojasnjeno, da če priporočila sprejme najvišja inštanca v državi z nekega področja, potem so to obvezujoče stvari, ki jih morajo uporabniki upoštevati. In če zdaj tukaj potegneva paralelo, tudi tukaj gre za priporočila, ki jih je napisala najvišja zdravstvena inštanca v državi. Primerljive ni. In če, torej se vrnem, ne, če ni uradne razlage, ki bi jo v tem primeru verjetno lahko dal zakonodajalec, torej parlament, potem je ogromno prostora za manipulacije, za različne razlagalce, ki so lahko strokovnjaki ali pa strokovnjaki. In potem starši poiščejo na spletu takšne razlage in pridejo z njimi pred šolo. In tu je pa zdaj tisto, kar nas pa zelo moti in boli, da se nekdo na dežurnega učitelja, ki tam pač stoji in usmerja prihod v šolo, spravi z enim takim priporočilom, grozi s tem, onim drugim in ne vem katerim členom družinskega zakonika, ustavo in ne vem čim še vse, in potem isto počne ravnatelju in tako naprej. Mi smo vendarle samo izvajalci priporočil. In glede na to, da je bilo zelo malo konkretnega, kaj pravzaprav res ne je to, mi smo opozarjali, da pri, res sploh pri majhnih otrocih, jaz ne vem, kako si nekdo lahko predstavlja, da boš ti ves čas tam vzdrževal distanco, na kakšen način. Nimamo ne kadra, ne možnosti, da bi na vsakih 5 metrov stal nekdo pa... Ampak kaj ste opažali danes? Koliko otrok je dejansko nosilo maske? Kakšen je bil odziv staršo dejansko konkretno na vaši šoli? Na moji šoli ni bilo nekih velikih težav. V skladu s temi zadnjimi pojasnili ministrstva, dobili smo tudi odgovor enega od uradnikov z ministrstva, neki šoli, kar je potem zelo hitro zakrožilo in zadeva je bila pisna, da pač je šola presodi ali maske tudi za najmlajše otroke ali ne. In mi smo se odločili, da ne bomo prav strogo zahtevali teh mask, zlasti pri najmlajših,
Ker ponavljam, ne, kar sem že veliko krat rekel, na moji šoli in ne samo na moji, smo že v januarju izvajali veliko od teh higienskih ukrepov, ki so šele 3 mesece pozneje postala priporočila. Torej, umivanje, higiena kašla, razkuževanje, razkuževalniki v skupnih prostorih, v učilnicah, to smo mi vse že izvajali takrat, ko je bila epidemija gripe in je manjkalo po 40% otrok na nekaterih šolah. Tako da, jaz trdim, na šolah je najlažje od vseh javnih zavodov, če rečemo, ne vem, zdravstveni domovi, gledališča, kinematografi, muzeji, ne vem, knjižnice, v šolah je najlažje zagotavljati dosledno spoštovanje teh higijenskih predpisov. Ne, in tam poleg tega ne prihajajo zunanji obiskovalci oziroma skoraj, da jih ni. Torej je sledljivost, kdo je vstopil, kdo je bil noter, koliko časa je bil noter, največja. Tako da v šolah bi lahko in tudi lahko to najlažje počnemo. Določenih stvari pa enostavno ne moremo. Gospod Pečan, povejte mi še tole. Ne? Zdaj priporočila Nacionalnega inštituta za javno zdravje predvidevajo manjše razrede, torej skupino otrok razdeljene na recimo temu več oddelkov. Vi pravite, zakaj takšnega nimamo možnosti, nimamo kadra, niti prostorov, ne prostorska stiska, težko pa je sploh zaposliti kakšno dodatno osebje, pravite, ne odobrijo mi niti neke nove čistilke ali kuharje. Kako torej zadevo rešujete? Ja, lejte, te stvari pa sploh niso izvedljive, ne? Kar pa je priporočilo. Priporočila veljavna so še vedno 10 oziroma ne več kot 15. Priporočila, za katere zdaj nekako vemo, da jih ne bi bilo nujno potrebno spoštovati, če zadeve ne moreš poorganizirati drugače. Torej, Italija je država investirala in to je tista največja razlika. Pri nas poslušamo vsak dan, kakšen delež proračuna oziroma koliko milijonov, milijard bo šlo za sanacijo posledic epidemije, ampak v šolstvo očitno ne bo od tega denarja prišlo nič. V Italiji bodo zaposlili 60 tisoč, kar predstavlja 10% vseh zaposlenih učiteljev, dodatno zaradi lažjega spoštovanja vseh teh omejitev, ki jih pač povzroča epidemija. 30 tisoč tehničnega kadra. In če zdaj skozi to pogledava, zelo so obremenjene čistilke, nenehno razkuževanje, po vsaki menjavi prostora, če pride noter nova skupina, je treba prosto razkužiti v celoti. Potem je treba nenehno razkuževati kljuke, stopnične ograje, stikala in tako naprej. In to je preveč dela za tisto, kar je normirano sicer. In isto je s kuhinskim osebjem, ker kuhinski pomočniki zdaj raznašajo malico po šoli in tako naprej, ker naj učenci ne bi več hodili po hodnikih, kar tako se srečevali, mešali in tako dalje. Če torej prav razumem, želite več denarja strani ministrstva, je posluh? Zaenkrat ni takšnih znakov, ker kar smo dali prošen vlog za dodatne zaposlitve po ene čistilke in tako naprej dobivamo odklonilne, ampak obljube, da delajo nekaj na tem in da iščejo rešitev, kako bomo to rešili. En več o tem nam bo zagotovo jutri lahko pojasnila šolska ministrica dr. Simona Kustec, ki bo naša gostja. Gospod Pečan, vam pa najlepša hvala za obisk v našem studiu. Hvala vam za priložnost. Tako spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, to je bila tema dneva. Vidimo, slišimo se ponovno jutri. Lep preostanek večera, lahko noč.